v svet drug drugega in nase. Ni najin končni smisel res uspeha, je skupna pot, ki nikdar ne konča se. Resnično ljubi le, kdor ne odneha. Vsi cilji rastejo od poti, kar s potoma jih modro je obrati. Ne gre se oddajati vse splošni zmoti, da zanje vredno je pripotovati, so dolgo, strmo pot do konca dela. Noseči cilj, ki ga iščati se odmika. Za modre to menda sloh mi vprašanje, za njih pomembno je le potovanje. Bolj kot pristan, mar je dloba mika. Svojih sanj. Pred teboj se odpirajo novi svetovi. Z maturo si našel drobec resnice in dušo, ki gre svojo pot. In prav je tako. Skrivnostni vrelec tvoje biti mora privreti na dan in odžugoreti proti morju. Začenjamo sklepni del današnjega večera, v katerem bodo razredniki maturantkam in maturantom pred nadaljno potjo v življenje stisnili dlan. Na odr vabim profesorico Metko Kolenc ter maturantke in maturante lanskega 4. A. Veronika Durin, Neja Klančič, Eva Kočeva, Ana Kodele, Jure Ličen, Jessica Marka, Meta Medved, Jakob Panič Nardin. Eva Premrn, Maja Rejc, Adriana Roncalli, Žiga Sever, Karolina Stres, Luka Tomažič, Karin Turk in Arjana Ušaj. Thank you.
Alenko Vidmar, te maturantke in maturante lanskega 4. Č. Amalija Blaškova, Gaja Cudr, Elis Eller, Rebeka Franetič, Neja Frlic, Tina Ipavec, Metka Janežič, Špela Kmetec Raspol, Milena Krapeš, Veronika Meden, Luka Mermolja, Veronika Mikulin, Veronika Nemec, Elen Pečenko, Tjaša Premrl, Žiga Sušnik, Klaudija Šmigl, Lea Švagl, Tjaša Trošt, Katja Trubačev, Mateja Urh, Tina Vidmar in Mateja Vitežnik. Profesorico Elizabeto Bratina, te maturantke in maturante lanskega 4. E.
Anja Bizjak, Žan Bizjak, Nika Buhl, Greta Fabian, Viktorija Gjošovska, Sara Ilić, Sandra Kaučić, Megi Knafelc, Anja Kolar, Tina Lorenčič, Žiga Leban, Špela Lozej, Urška Lozej, Lea Marold, Tina Mivšek, Kim Pogačar, Mojca Rebec, Lea Sedevčič, Kristina Skočir, Urban Šel, Urška Škrl, Lana Testen, Simon Tratnik, Kevin Ušaj in Blaška Zalašček. Pravili poklicno maturo. To so Žana Gnezda Repič, Ana Gregorič, Brigita Kavčič, Kris Kobelja, Urška Kofol, Julija Vjač, Janja Rustja, Iris Samec, Manca Šuligoj in Tina Vites. Na oder vabim tudi organizatorico izobraževanja odraslih, profesorico Carmen Lemut. Vse, kar počnemo, je samo iskanje. Usoda že morda, to vsi vemo, in potovanje se nadaljuje. Lažni občutek, da sleherni trenutek, če tole hočemo, smo več kot smo. S posledno pesmijo, ki vam je bo kot vse ostale zaigrala instrumentalna skupina naše šole, maturantsko himno, zaključujemo današnji večer tu v dvorani in vas vabimo, da v avli še malo postojite v prijetnem druženju. Pojdi, so ti rekli angeli dobrotljivi in drage zvezde, stopi na zemljo in živi, živi veselje, življenje v čast in bodi sam celo vesolje, na zemlji namesto nas. Pojdi, so ti rekli in ti si odšel. S popotnico zvezd in angelov, s kraja, odkuder se odhaja v življenju.